Dialog je sestavljen iz ročaja, krakov, tetive, stabilizatorjev, merilne, kar je pa že dodatna oprema. Stabilizatori zadržujejo vibracije, pomagajo nam pri merjenju, se pravi, lok je bolj meren, lažje namerimo. Tetiva, tukaj nataknemo puščico, tetivo potegnemo in ko napnemo, lahko ustrelimo. To je merilna naprava, tu je pin. Tukaj skozi jaz gledam v tarčo, desetko in ko namerim, spustim čez to pikico rdečo. Moramo imeti tudi puščice. Na tetivo damo hač in lahko ustrelimo. Puščica je pa sestavljena iz cevke. To je jahač, to so peresa, to je cevka in pa konic, obteženih konic. To je ščitnik za prste, z njim držimo tetivo. Pač, da nas tetiva ne reže, ko potegnemo. To je ščitnik za roko, če se slučajno zgodi, da nas lahko tetiva udari po roki, nam pač nas ščitnik zaščiti. To je ščitnik za prsa, se zgodi, da pač tetiva se dotika tu telesa in pač, da te ne more udariti.